Je nič, pa začnimo. Izhodiščno vprašanje, ki si ga lahko zastavimo. Jaz sem učitelj učiteljev, zakaj sploh šola v glavnem obstaja in lahko hitro gotovimo, da zato, da učitelji pomagajo razreševati učencem probleme, ki jih brez njih sploh ne bi imeli. To je osnovno izhodišče. In zdaj prijemo do enega vprašanja, kako da so se pojavile nekaj takšnega kot družbeno-znanstvene teme. Tega včasih ni bilo toliko, recimo strogo ločeno po predmetno področje. Enkrat imaš teme, ki pri katerih tale razlaga sloni v naravoslovju oziroma v neki znanstveni temi, lahko v družboslovni znanosti, medtem ko pa sprejemljivost take teme je pa povsem v domeni nekih družbenih razmer, tudi lahko so politične, družbene, socialne, katere koliko so takšne teme, recimo okoljske teme, potem biotehnologija, zdravje in podobno. Torej, če mi zdaj pogledamo, živimo v svetu, za katerega vemo, da se zelo hitro spreminja v nekaterih delih, na boljše, nekje, na slabše. In tukaj vidimo na te sliki mejo med Dominikansko republiko in Haitijem. Stališča, biologa, ekologa, lahko hitro ugotovimo, da tukaj nekih velikih razlik, ki bi jih lahko pripisali nekim naravnim dejavnikom, ni. Očitno je tukaj edini dejavnik, ki je vplival na to človek, kaj je zdaj pripeljalo v Haitijo do enega tipa rabe, v Dominikanski republiki pa do drugega tipa rabe, drugo vprašanje. Nedvomno to ni nekaj, na kar bi lahko našli odgovor v klasični ekologiji, na primer. Naslednja zadeva je to, da imajo ljudje številne zelo napačne predstave o svetu, v katerem bivajo. In takšen primer, smo delali eno raziskavo in ugotovili, da približno ena četrtina, to ni, kot več čas radi podarjamo, to so neizobraženi, kjerkoli, podobno, približno ena četrtina slovenskih dijakov ni znalo odgovoriti na vprašanje, oziroma so pripričani, da so dinozauri sobivali z ljudmi skupaj. Naslednje, če pogledamo, kritična ali pa sposobnost kritične presoje ni nujno želja vseh v tej družbi. Recimo, to je idealen primer, atlantitski prstan, pošljajo ti ga po pošti, 45 evrov, varujete pred vsem, jaz sploh ne vem, recimo, zakaj modra država, kot je naša, ne pokloni vsakemu enega takega prstana, 45 krat 2 milijona, za 90 milijonov evrov smo rešili kompletno vse, ne rabimo niti več mobitela, pogledajte, krepite telepatske sposobnosti, mi se samo pogovorimo med sabo, imamo v trenutku rešen problem in mimo grede, meni je bilo všeč, nekdaj napačno prebral to navodilo in piše prstan, ki prinaša dolgo življenje in so ga našli grobnici faraona Tutankamona, ki živejo 18 let, mislim, ne želim, če ga je v Ramzem se o toliko boljše, 98. No, naslednja zadeva, pogledajte te napovedi, kje bomo mi živeli, čez 5 let, 10 let, pogledajte, 43 let, menim, da nas je tam tržišče prostor za morda 5 računalnikov. Jaz jih imam zdaj, bajte več. No, ni prav nobenega razloga, zakaj bi se nekdo želel imeti računalnik doma. Če ga otroko ne bi kupil, potem bi spadal kot neprilagojen starš. Ne samo, da si ga želim. In pa 640 kilobajtov bi moralo biti dovolj za kogarkoli. 640 kilobajtov ima zdaj moj hladilnik ali pa likalnik. Toliko približno. Moče še celo več. No, glede, to slika, Maribor v prihodnosti, tale razglednica je šla ob enem borštovim srečanju, mislim, da 86.
leta, bil sem tam, mislim, to je, ampak prihodnost, takrat, ko sem si predstav izgledala drugače, to je recimo nekje izpred prve svetovne vojne, ampak pogledajte, podobna razglednica obstaja za Bled, sicer je nima, ta je tudi zanimiva, tam je pa v zraku avion kot mušic, ampak čisto vsi so dvokrilci. Kaj pomeni? Ne? Na osnovi današnjih predstav si poskušamo predstavljati prihodnost. No, naslednja takšna zadeva, poglejte, informacijska, komunikacijska tehnologija, računalniki imajo svoje mesto v šolskem sistemu in seveda jih lahko zelo dobro uporabimo med predavanjem. To je recimo en takšen tipičen primer, slike od zade, kaj se dogaja med predavanjem. Mislim, ne? Počasi bo nekdo prišel k pameti in bo rekel, da so med predavanji prepovedani. Glede na to, ampak pustimo, da naj evolucija poteče po svoje. Glede, recimo, čemu je namenjena šola? Je dobivanje znanja, ampak kakšnega znanja? Pa se kdo kadarkoli učil, moče v osnovni šoli pri gospodinstvu malo kuhati, plesati ste se naučili izven šole. Zdaj, več čas ste se učili in, smo, in se učimo, zato da bi uspešno napravili izpite, ki bi nas bodo pripeljali na naslednji nivo in na naslednjem nivoju pošlo pa delo neke izpite, ki ti bo pripeljali ne vem kam. Ne. Temu se reče v sodobni terminologiji vseživljenjsko izobraževanje. Ampak dejstvo, ne, če pogledamo, no, zdaj pa pridemo tudi to, ne, šolski sistem, takšen ko je, živi v popolnoma paralelnem vesolju. Zato, ker gledam, živim v obeh svetovih, sem trdo pripričan v to, sedaj imam še nekaj drugih razlogov, zakaj verjamem paralelna vesolja. Recimo postavim neko stvar, dam, ker natančno vem in je ni. In potem čez nekaj časa prijem, pa tam je, ne, v mesi pa nisem našel, to me druge razlage nije. Poglejmo, primer harmoničnega nihanja, ne, fizika. Vedite, tole nekje na eni fakulteti ali pa nekje za eno maturo znaš nekaj takega kot to, stvar je podkrepljena z ustreznimi enačbami, pri katerih samo fiziki vejo, da držijo, vsi ostali še nikoli nismo videli, recimo, kaj zvem, da bi krogla in peroh hkrati padla na tla, ampak tako sem mi povedal, bo že držal. No, naslednja stvar, to prikažemo na takšen način. Zamemo nek model, zamemo animacijo. Zdaj pa treba, ne, v realnem svetu pa vidiš nekaj takšnega. Ne? Zdaj, seveda, imamo tri različne prikaze iste stvari. Zdaj, moram reči, da ta zadnjega še nikoli nisem videl, da bi s tem v šoli začeli. Tako kot v šoli nobena mama doslej še običajno, se mi vse vemo, zakaj moraš jesti. Ne? Da dobiš materijo, pa da dobiš energijo. Ne? In potem ti mama reče, papu, papu, boš veliki pa močno zrastel. Lastnosti živega rasti. Je kdaj mama rekla, papu, papu, da se boš lahko razmnoževal? Ni. Ampak v biologiji delamo tudi to. In vedi, zdaj, ko prihajaš iz tega v izobraževalno sfero, nekrat se ljudje ugotovijo, da to ni nujno ravno tisto, kar bi bilo nujno ali pa dobro ali pa ne more pametno vedeti v življenju. In zdaj sedajni trendi so približno to, ne, da bi naj bi razvijeli kritično razmišljanje in strategije za reševanje problemov. Fino, mislim, kdo se ne bi strinjal s tem? Sposobnost za sodelovanje v mrežah in vodenje z vplivom, kar pomeni, da lasten vpliv, da se naučiš voditi. Ta agilnost, oziroma prilagodljivost, sposobnost za dajanje pobud in podjetnost, recimo. Učinkovita ustna in pisna komunikacija, neoporečna,
In pa recimo znanje ne samo za dostop, tudi presoja informacij. In pa seveda radovednost in domišljija. Naenkrat prijemo do enih zanimivih zadev, v kaj naj bi se usmerilo poučevanje. Odlično. In ampak prijemo do ene ključne točke v razvoju kritičnega mišljenja. Je razlikovanje med mnenji in dejstvi. To je recimo dva, Američani imajo več težav s tem kot mi, z kreacionizmom. Ampak pogledaj, znanstvena metoda, imaš dejstva, iz njih izpelji sklep. Drug način, imaš sklep in poišči dejstva, ki ga bodo potrdili. Oziroma potrdila takšen sklep. To je takšen primer. Zdaj pa mi prijemo, bistvena razlika je vedno, vedno je bistvena razlika, poučevanje o nečem ali poučevanje nečesa. To je bistveno. In če tu pogledamo, vidimo prevladajoče načine poučevanja. Tole, ena velikanska hala v kateri? No, tisto je na Šanghajski univerzi, mislim, da se temu reče mala predavalnica. Ampak drugo, sledi meni učitelj kot tale način, modrost vodi, vzpostavi se na nek način odnos gospodar, sužnji, kjer gre gospodar, tam sužnji in tako naprej. Daj Bog, da bi kdorkoli upal razmišljati, oziroma jaz bi spoh razmišljal z vlastno glavo. Zdaj pa sve malo mi teme v izobraževanju, zdaj ko sve govorim predvsem o biologiji, to boljše poznam. Vedi, eno bomo rekli vrednostno neutralne teme. To je, če ti učiš o kemijski sestavi pirita ali pa kaj zvem, o čem podobnem, jaz sem trdo pripričan, da kakšnega večjega čustvenega odziva pri tem ne sprožiš. Ampak en kup tem, če pogledamo, v končni fazi, vedete, primerjajte sliki. Na obeh slikah se pujsek hrani. Ampak je bistvena razlika. No in takšnih tem, biologija, o kateri zopet govorim, ni imuna na te teme. Mi jih imamo en kup in če pogledate, recimo se spomnite prejšnjega tega, kako se tema reče, prosojnice, diapozdiva, karkoli že je, imate ekologija, zdravje, potem recimo gensko spremenjeni organizmi in podobne zadeve. Zdaj pa vprašanje, kako učiti teme, pri katerih ni vklopljen zgolj in samo razum. No in potem prijemo do gensko spremenjenih organizmov. Tisti, ki ste prišli zdaj sem poslušati tehnike genskega spreminjanja, v teh vem približno toliko kot malo več kot kakšen srednje šolec ali kaj podobno. To je nekaj en pogled, ampak bistveno je, uporabili smo v biologiji, oziroma uporabljam, da je model za vključevanje družbeno-znanstvenim tem. Uporabiš nekaj za model, lahko bi bile kakšne druge teme. Primer je recimo takšne tem, kot kontroverzne tem bi lahko bile zdravje, jih je več, ampak nekje moraš začeti. Še enkrat, so tipičen primer in dober primer družbeno-znanstvene teme. No, zdaj pogledajmo, nekaj dejstva. Ampak zopet, to je v tem trenutku nekje, to je iz leta 2010, to so cifre so v milijonih hektarjev, na svetu razširjenost gensko spremenjenih poljščin. Zdaj govorim, je ta slika o poljščinah, to je tisto, kar se prosto. Gledajte, recimo, v enem samem letu je v Združenih državah narastla površina
z zasejena, predvsem z gensko spremenjeno koruzo, gensko spremenjeno sojo in še z nekaterimi drugimi, za 2,8 milijona hektarja v enem letu. Zdaj seveda, tudi če pogledate, kako so te stvari razporejene po svetu in če izhajamo iz te zadeve, da so informacije praktično, ki jih imajo vsi ti ljudje identični, ampak nekje rastejo, drugje ne, potem mora biti odzadaj, zakaj nekje raste, nekje nek drug razlog. Lahko je seveda razlog, recimo, kaj zvem, da v Kanadi ne raste papaja in pa verjetno na Havajih ne gojijo rži, ampak v primerljivem klimatskem pasu. No, v glavnem, če gledamo zdaj, kakšne so spok predstave o gensko spremenjenih organizmih pri ljudeh. Mi smo delali nekaj, tam je bilo nekaj raziskav. Zadeva, jaz bom rekel, ljudje nimajo pojma, kaj to je. Imajo mnenje, ampak nimajo pojma, kaj to je. Torej, imajo zelo zanimive predstave. Gledaj, kaj je najpomembnejši vir predstav o kloniranju? To. Mini-mi, Jurski park, kjer je komar napičo nekega dinozaura in potem so sklonirali se tiste krvi ven in tisti komar je bil prekrasna zadeva. On je moral živeti približno enih 30 milijonov let, da je napikal tam nekje ne vem koliko vrst, ker v Jurskem parku je mislim, da je razpon vrsta okrog 30 milijonov let, ki nastopajo skupaj. Ne, mislim, moram reči, ti se komarja bi jaz imel in iskal tisti gen za dolgoživost. Ta je verjetno boljša zadeva. Ampak naslednje, ne? Ampak zavedanje, da biotehnologija sploh ni nekaj novega. Sploh nič novega. Primer, recimo, peka kruha je tipičen primer biotehnologije. Nič drugega. Zaradi tega, po definiciji je biotehnologija nekaj, kar uporablja živa bitja ali njihove produkte, da iz surovin napravi nekaj koristnega. Pivo, biotehnologija, sir, biotehnologija in en kup enih takih stvari, ki niso nič drugega, kot uporaba nečesa, da napraviš nekaj drugega. Mi ogledali, če se sprašujete, kaj je tista črna zadeva, to je, ožgan kruh iz Pompejo. To je, tako so približno. Ampak pogledajte, primer, vse sorte, ki danes naseljujejo te kulturne sorte, so imeli enkrat divjega prednika. Pa primerjajte levo pa desno sliko. Brigl, starejši, ta nekje umre 1569. Tole slika, to povedi, kako visoka je pšenica. Kot ljudje. Pogledaj na desno, za ni človeške primerjave. Ampak to velja pira za staro sorto pšenice. Nekje v 19. stoletju pa se uveljavi tale močnejše gnojenje in podobne zadeve, začnejo selekcionirati na nižje sorte. No, naslednja zadeva. Vse pasme živali so gensko spremenjene predniki, nič drugega. Vokovi na levo in njihovi sorodniki na desno. Je na kakšen način? Edini način je bil, gre za čisto običajno selekcijo nekaterih lastnosti. Je v nekdaj rekel, seveda, razno, ne, dobro. Smo za to, tresničarstvo. In ni nič drugega kot kloniranje. Kadarkoli cepiš drevo, je to kloniranje. Kadarkoli s potakencem razsadiš pelargonije, je to kloniranje. Po definiciji,
lahko rečemo tudi vegetativno razmnoževanje, ampak ni nič drugega. In če pogledamo, te zadeve so znane tisočletja. Naslednje, rastline, vzgojene iz tkivnih kultur, kar recimo, kaj zem, predsednik Trk odpira Ocean Orchids, vsi smo ponosni na njih in smo jim hvaležni, ker smo prišli do poceni daril za 8. marec in kaj podobnega. Čisto vsaka rastlina tam noter je iz tkivne kulture. Je kot tehnologija, lahko rečemo, zdaj upam, da nisem zdaj sprožil, ne vem, nečesa, da bo zdaj recimo nekdaj, kaj zdaj začel protestirati proti, pred njimi, ne, ampak dejstvo takšne kulture, teh tkivnih kultur, to je nič druge. Naslednje, humane tkivne kulture, to je recimo tale zgodba nesmrtno življenje, Henriette Lacks, naprimer, to je njene celice. Neprecenljiva zadeva pri študiju biologije oziroma razvoju zdravil. Mimo grede, koliko je takih tukaj, ki bi želeli zaslužiti 10 milijonov dolarjev? Kak je tako, ki ni? Ste tu, ne? No, zelo lahko. Ena od ameriških zvezdnih držav ima razpisano nagrado 10 milijonov dolarjev za tistega, ki bo razvil tkivno kulturo, v kateri se bo nastajalo meso za ceno piščanca. Naenkrat, torej, zdaj bi nekdo rekel, smo proti temu, ne, kakorkoli. Ampak dejstvo ne odpade, pri takih tkivni kulturi odpade en etičen pomislek. Nije treba klat. Ne? No, naslednja zadeva, kloniranje živali je dejstvo, ne? To je Dolly, ne? Da vidite, po kom je dobila ime, Dolly Parton. Dobila je pa ime Dolly potem, ker so za kloniranje uporabili celico iz vimena. Ne? Če pogledate, da ste sliko, vam otegne stvar postati malo bolj razumljiva kot ime Dolly. No, zdaj, inzulin, kaj zame, ocena, 438 milijonov diabetikov bo v letu 2030. Populacija se stara, sladkorja v hrani je vedno več, stil življenja se spreminja. Vez praktično. Razmoče, kje še kakaj ostane, kakaj muzejo, ves inzulin je pridobljen iz šelišje polje. Torej, zbosti zdaj. Vredo. No, bolj. Kaj je? No, in celi tale je iz šelišje. Prej, zgodba je pa tale, so pridobivali inzulin iz teh pankreasov oziroma trebušnih slinavk, svin in govedi. To je bila velikanska industrija, ki je bila vezana na klavnice, recimo v Chicago in tako, kjer so potem pridobivali to zadevo. Težava, ki je bila, je seveda, da je lahko drugačen kot human inzulin. No, podobna zgodba z človeškim rastnim hormonom, čisto ves je pridobljen iz ešerišje koli, težave, ki so bile z rastnim hormonom, pridobivali so ga iz tele hipofize mrtvih in se je težava, ki se pojavila, je bilo, ker so poleg tega hipofiznega hormona so potem prenašali še Creutzfeldt-Jakobsovo bolezni in še en drug en kup zadev. No, v glavnem, to je zdaj stanje, da zdravila praktično se kjerkoli. No, en moj kolega, že pred leti, hoče se še kdo med vami učil o rženih ružičkih, stvar je, lahko rečemo, pase,
zaradi tega, ker praktično ves tale redirgin oziroma tele substanci so pridobljene iz micelija kvasov. Naslednji. Pred ne vem koliko leti nekaj takih je žal pokojni Jobs in Bill Gates in tako naprej so iz tele generacije garažnih računalnikov. V tem trenutku nastaja generacija garažne biotehnologije, kot se temu reče, obstaja stran Do It Yourself Biotechnology in tukaj je približno cena, koliko potrebujete za opremo biotehnološkega laboratorija. MIT, Institute of Technology, je za študente razpisal seminar v nekem letu, kako za $1000 opremiti biotehnološki laboratorij in to bi gre sicer za rabljeno opremo, ampak da se ga celo za manj opremiti in ljudje sedaj doma delajo. Imajo sicer nekaj težav zaradi tega, kaj se reče, akta v bioterorizmu, in zelo dobro pazijo, kaj delajo, da jih ne bi slučajno kdo obtožil, da razvijajo tele orožja ali kaj podobnega. Ampak drugače pa načeloma gre. Naslednja zadeva, sintezna biologija zasnovana na kombinaciji standardnih delov. To je dejstvo. No, v sintezni biologiji smo Slovenci zelo dobri, predvsem na račun zasluge Romana Jerale, ki smo tudi lahko poslušali tukaj na teh seminarjih. Gre tale BioBricks Foundation, sestavljaš stvari kot Lego kocke iz sestavnih delov. No, naslednja zadeva, mi jo gredeli, mi smo še rahlo daleč od tega. Sintezna biologija za srednje šolce imajo že tekmovanje iz sintezne biologije in sestavljajo plazmide. Trenutno je iz Evrope prijavljena, mislim, da ena ekipa srednje šolcev. Upam, da bo druga ekipa iz Maribora, to še moramo sprožiti, če bomo, ampak to je druga zadeva. Vedite, kaj delajo? Oni, prvo nagrado za lani je dobila ekipa srednjih šolcev, ki so zložili skupaj en gen iz kvasovke. Kvasovke imajo gene, ki jim omogočajo neutralizacijo težkih kovin. In so zložili tale gen z enim genom, ki se povzroči fluorescenčno barvo in v prisotnosti kadmija se bakterija obarva rožnato. To je recimo en zelo kratek, hiter test, zelo poceni test, ki omogoča recimo ugotavljanje težkih kovin v vodi. No, zdaj pa seveda, zdaj prijemo na še eno zadevo, ne? Zdaj pa se vračam malo nazaj od biotehnologije k svojemu področju. Usmerjenost izobraževanja, malo si kdo je ugotovil, da šola takšna kot je, ne daje rezultata oziroma znanja, ki bi imelo neko veliko uporabno vrednost. Ja, jo ima, ne, mislim, vsako znanje ima uporabno vrednost, ampak odvisno od konteksta. Ne, to je primer, recimo, v nekem določenem trenutku bil je milijonar, je bilo vprašanje, kako je ime vijoličastemu telebajsku. Tisti, ki je uspel to prijeti, to zelo pomembno znanje v določenem trenutku. No, zdaj, znanje je pa opredeljeno. Mi smo več čas fascinirani nad tistim znanjem, ne, kot je znanje tistega tipa. To je malo manj kot da si križan.
pa ne bom rekel, naj dvigne roko vsi tisti, ki vejo, kdaj je bil dan, kdaj je dan državnosti v Sloveniji ali pa kaj podobnega, ali pa kaj je na, recimo, na kovancu za 50 centov ali pa kaj podobnega, ne, če pomislite, ne rajte odgovarjati, ne, ampak zelo cenjeno znanje. Ampak malo manj spretnosti, da to znanje tudi uporabiš. Medtem ko tele odnosi, stališča, to je pa drugo vprašanje, ne? Ali šola sploh počuje o tem, ali pa kdorkoli v smeri. Onda lep primer. Vsak med nami ve, da je mogoče udariti otroka. Mislim, da to ni nobeno vprašanje. Tudi brez nekega velikega treninga bi ga vsak znal mahnuti. Edina stvar, ki ti preprečuje, da to napraviš, je neko stališče, nek odnos, da to napraviš ali ne. No in ta del, zopet pridemo do tega, kako učiti o odnosih. Zdaj, seveda, naslednja stvar, paradigma, ne, gre za konstruktivistične metode dela, starejše zadeva. To je podmeni. Ljudje se najboljše učijo, če sami nekaj napravijo. Vete, kdo razlaga? Recimo, jaz ravno zdaj razlagam, kako ne bi smel predavati, tako kot vam predavam. Ne? Mislim, to je vse paradoks, ampak pustimo zadeve. Ne? Je pa format takšen, kot je. Ampak znanje, ne nije. Si mora vsak ustvarjati sam. To ne pomeni, da se skače na eni nogi ali pa karkoli podobnega, ne? In da je to aktivno, včasih vidiš. Ne? Potem predhodno znanje. Ne? To je predhodno znanje, predhodna stališča. In predstavljajo, največji problem je, da predstavljajo filter za novo znanje. In to je problem, kako se soočiti z znanjem, ki ga imaš. In tista sposobnost ga spremeniti. Ali se starega znanja biti, ker je v določenem trenutku postalo breme, je lepo, da ga veš. Recimo, jaz sem v svojem življenju, mislim, da šel skozi, ne, meni tri ali ne, koliko modelov celičnih membran, recimo, takšnih. Jih moraš iti, zamenjati. No in pa še ena ključna zadeva, znanja ni mogoče prinesti. Mi več izgovorimo o transferu znanja. Vsak si znanje ustvarja sam. Znanje je edino, kar je pustilo spremembo na možganih. In tukaj je že bilo kar nekaj teh neurokognitivnih psihologov in podobnih. Tisto, kar je mi pustilo neke sledi, nekega aktivnega soočenja, je isto, da bi se šel v dežne plašču tuširati. Ne, to je kakšna kapljica po obrazu, bolj si pa mokr od tega tuširica še znotraj, ne, ne da bi pa karkoli od zunaj prišlo na novo. Dajde, mazini. Zdaj že ne vem, je uspel narediti lotose doktorata in je spravo ljudi v tale, kaj že, tale tomografo, za tomografijo in opazuje. Gledajte, prvo, človek pri fizičnem delu, kaj se zgodi z njegovimi možgani? No, praktično nič, ne? Mislim, pač nekaj regi. Gledajte, branje za razumevanje, spremeni se slika. Kreativno razmišljanje, celi možgani deluje. In to je recimo en takšen primer, ne, povezave med s temi neurokognitivnimi znanostmi. Zdaj pa seveda, prijem k temu. Ne. Mi smo v stvari uporabili kot en sklop raziskav. Ne, pri teh raziskavah je tudi ne bilo brez Jane Ambrožič, Dolinšek, ki danes ni tukaj, mislim, na plesni vaja. Ne, ampak je zadeva, ne, združili smo dve področji, ne, to pomeni z nekaj iz biotehnologije in iz tega področja in pa iz to.
Leta 2008 so se stvari začele in to je bila prva raziskava na populaciji učiteljev v osnovnih in srednjih šolah. Znanje, 30 vprašanj z področja genetike in biotehnologije, stališča 28 trditev je bilo, ki so jih morali, da so izpolnili mnenja in pa sprejemljivost 17 potencijalnih ali pa aktualnih gensko spremenjenih organizmov. V različnih spolnih, od gensko spremenjena rastlina za hrano živali do naprimer živali, ki bi jo gojili za transplantacije. Kaj se je zgodilo? Najprej, to je bil šok. Geni iz bakterij, ki jih požijemo z jogurtom, se lahko vgradijo v celice človeškega organizma. Jasno, da to je nepravilno govor. Ampak 6% učiteljev, ki danes poučuje, ni imelo odgovora na to, oziroma je reklo, da je ne vem, v glavnem pravilno, oziroma, pardon, ne, 6% jih je pravilno odgovorilo. Veste, kaj je to? Spol otroka je odvisno od moških spolnih celic, tema v osnovni šoli. V glavnem, vse je dober govor, ampak 1/4 učiteljev tega ne ve. Deoksiribonukleinska kislina je prisotna le v gensko spremenjenih organizmih. Ne vem, čemu smo imeli genetiko. Samo 3%, 3 med 180, nekaj tako se pravilno odgovorili. Da to ni res. In pa maček lahko oplodi zajtra, mladiči pa imajo na to manjše ušesa. 6 jih je zagotovo vedlo, da to ni res. Fino, torej toliko o znanju. No, da sledem zadeve. Pa smo rekli, ah, fino, gledamo pogled, kako je kaj razmerje med temi, ne bom zdaj vas gnjal vsemi tistimi anketami, vse v članki, kdor koga zanima, lahko prebere zadeve. Gledajte, kaj se je zgodilo. Med stališči in znanje, korelacija 0,053 praktično ne vpliva znanje. Korelacija med znanjem in sprejemljivostjo 0,149 praktično je nija, pa komaj da. Med stališči in sprejemljivostjo 0,50. Kaj lahko rečemo? Ja, pa zakaj jih sploh učimo? Se tega ne more praktično uporabiti. No, naslednja zadeva je bilo tole. Ko smo sve ponovili, študenti, bodoči profesori, biologija, gospodinstva, 3 univerze, zdjeli smo vse, tako da je tole. Razlika, fino, no, ti malo več znajo, ker so bodoči učitelji biologije, ki malo bolj vpliva pri njih na stališča, ampak povezava med stališči in sprejemljivostjo, pogledajte, 0,6 naraste. Kaj se lahko iz tega naučimo? Ja, nič. Naučimo se lahko drugega, da smo jih vprašali, ali so za vas vsi gensko spremenjeni organizmi enako sprejemljivi. Zaradi te raziskave, kot so Eurobarometer pa slovenske raziskave javnega mnenja, mečejo vse gensko spremenjene organizme v isti koš. Imenujejo gensko spremenjeni organizmi, ali so, ali niso. Pa jih poglejmo. Zdaj, imamo, če potrebuje čisto od spode, je en klaster, ena skupina, MoMed, MoApple in tako naprej. Gre za skupino, ki je sprejemljiva. Torej, za ljudi generalno sprejemljiva. Gre za gensko spremenjene mikroorganizme in pa gensko spremenjene rastline, ki počnejo nekaj koristnega. Recimo, to so rastline, ki bi proizvajala neko substanco ali pa mikroorganizem. Mi ogrede, prej nisem pokazal, o tem, da mislim, da ve, vsega skupaj 1-2% vseh, da je čisto vsa cepivo, ki je za
obvezno cepljenje proti hepatitisu B je, je iz gensko spremenjenih organizmov. Ampak dejstvo, ampak načeloma je to še najbolj spremljivo. No, druga skupina spadajo organizmi, kjer ni vidne neke direktne koristi. Tam so se skupaj združili tule, to je ta skupina, recimo, to so združili, to je recimo nek maček, ki bi imel ne, tole dlako, ki ne povzroča alergiji, ali pa recimo, kaj zem, neka rastlina, ki bi imela neko krasno vrednost, recimo, kaj zem, vijoličast nagulček ali pa kaj podobnega, ne, ampak mi ogrede, nesprejemljivo, sedaj nišče ne ve, zakaj, ampak dobro, ne, ampak nesprejemljivo to. Naslednje, kaj je pa totalno, nedotakljivo, to je nekaj, kar bi uporabil za hrano, za človeško hrano, v istem rangu kot hrana za živali. Tako me je pa popolnoma isti rang praktično. Ne? In pa potem rastline v, za hrana za ljudi, rastline hrana za živali in pa tudi nekje tale za medicinske razmene. Daj, ni, da bi bilo. Daj, dejstvo, ne, če bi te kadarkoli, kadarkoli počeljali, to ne smete, in to pomeni po mojem, ne smete imati gensko spremenjenih organizmov pod eno kategorijo. No, naslednje, sklepi prvega sklopa, ne, lahko rečemo, znanje v DLSV je katastrofalno slabo. In na 13 vprašanj je pravilno odgovorili več kot polovica učitelja. Prevladujejo odklonilna mnenja, da jih ne moremo enotno upravljati, med znanimi tem sprejemljivost, šibka povezava, mnenje šibka povezava in močna povezava med mnenji in sprejemljivost. To smo ugotovili. Ha, pa smo šli na drugi sklop. Pa se vprašali, dobro, če ni znanje, to, kaj pa čustva, ne? Pa poglejmo, ne? Kaj bi, bi lahko tu se skrival kamen modrosti. Pa smo leta 2009, 564 vprašalnikov, v srednje šole, v bistvu je bilo narejeno to, ne, ne? Seznam, kaj je bilo narejeno. Ljudje so bili izpostavljeni neki hipotetični situaciji, kaj znam, ne vede si zaužil grob, v katerem so živila iz gensko spremenjeni živali, primer, ne? Kakšen bi bil tvoj odziv in potem so bila izbrana čustva, mi ogrede, ne, to je teh teorij, čust, kaj je, kaj ni, je ogromno, ampak je bila izbrana ena taka serija, ki jo ljudje načeloma razume, to je po ene, po izrdu, recimo. Ljudje so okrožili, kakšen močen odziv bi stvar sprožila. No, dobro. Gledi, kaj se je naenkrat zgodilo? To je tisto, ko se reče out of the box zadeve. Vsi doslej so iskali v predvidljivem. Strah, gnus in podobno. In ko dodaš enkrat ostala čustva zraven, ugotoviš, da je najmočnejše izraženo čustvo zanimanje. Razlaga. Tudi tisti, ki je proti in tisti, ki je za, se zanima. Eden zaradi tega, da bo stvar zavrna, drugi, da bo jo zagovarjal. Ni neutralno. Podobno se je izkazalo presenečenje, to je bilo presenečenje, odkot, mislim, tudi in vzameš, ki te slučajno se bili na boru, ne, in enkrat presenečenje. Potem govoriš, wow, ne, kje si, pogledaj recimo tale visoko vrednost. Vprašanje je bilo, ne, cimer te je prijel domov mačko, ki je gensko spremenjena. Kakšen bi bil tvoj odziv? Stvar bi me zanimala, bil bi presenečen, ostalo pa nič. Wow, cool, dobro. No
medtem ko pa se pa vidi strah, je pa povezan predvsem z živili, da bi nekaj pojedo, potem, da bi pred genskim zdravljenjem. Recimo, če jaz mislim, da tudi tu zdravljen katerakoli, da te imajo strah katerakoli zdravljenjem. Jaz sem umiral strahu že pred zobozdravnikom, kaj še ne, pred kako operacijo. Ne? Ampak to je tudi možno tukaj, treba stvari verjetno še dodelati. Ampak kaj je izpadlo? Izpadlo je do tega, ne, na nekatera, čustva. Recimo, izkazalo se je tudi recimo na nekatera, spok nimajo na mene, zveze z čemerkoli. Zdaj, kaj se je pa potem zgodilo? Ne? To je hvala Franciji ne, za ta grafikon. Ampak kaj se je zgodilo? Ne? Če jih mi gledamo, kako se čustva grupirajo. Ne? Na eni strani se grupirajo tale negativna čustva, kot sram, potem celo prezir, jeza in tako naprej. Ne? Na drugo stran pa celo čustva, kot so veselje, zanimanje, presenečenje. To bi mi lahko rekli pozitivna čustva. To je po eni komponenti, po drugi se pa recimo strah precej izloči. No, ampak kaj se je zgodilo, sklepi tega drugega sklopa, ne? Da čustvenega odziva ne moramo imati kot enotno skupino, ne? Temveč da moramo obravnavati čisto vsak GSO posebej, ne moraš jih imati kot enotno skupino. Naslednje, ne? Da sta le zanimanje in presenečenje bili sproženi in pa klasična čustva. Ne, na katere je, vse mora biti strah, ali pa Frankfurt, pa podobne zadeve, da sproža selektivn odziv, pred meni se zelo selektivno sproža. No, tretji sklop, te pa ta zadnji, smo pa rekli, dobro, fajn, krasno, kaj pa zdaj z, če čustva niso tisto ta pravo, potem, znanje ni tisto, da prav, pogledamo, kako je z inteligenco. Zdaj pri inteligenci, mi ogrede, to je jurski park definicij. Tako je, vsak, ki nima kaj početi, napravi definicijo inteligence, ki mu trenutno paše. Ampak je pa problem z temi testi, najkrat prideš izven cone anonimnosti, ker ga ne moreš več anonimno napraviti, ker so stvari povezane med seboj, testi so dolgotrajni, ampak vseeno nam je uspelo napraviti eno takšno serijo, vključili smo še doktorja Javšovca, ki je tudi predal, mislim, da je dva meseca nazaj tukaj, tremi meseci, nekaj takšnega, in pa njegov ženo in pa mojega mladega doktoranta. Naslednje stvari, kot sem že prej rekel, mi smo v raziskavo vključili splošen IQ, verbalen IQ in pa nekaj eno takšno procesno inteligenco. Obstaja jih več. Ampak težava, ne, vsaka inteligenca samo prinese novo baterijo testov, ki vedno niso na voljo. Kaj se je zgodilo? Ne? Zelo zadovija, ne? Med moškimi in ženskami v čustvenem odzivu. Vedete to, no? Moški se moč, neprimerno bolj jih je strah kot ženske. Recimo, tako da smo prišli. Ampak ženske stvari bolj zanima in tako naprej. Ne? To je samo tiste, kjer so bile razlike statistično značilne. Moškim se stvari bolj gnusijo, če pa bi zdravim. V tem primeru, ne, nekak, ni tisto, kaj smo pričakovali. Ne? Običajno greš, ne? Postaviš neke hipoteze in potem smo gotovili, da smo ven dobili alternativne hipoteze. Ne? Še dobro, modrost, postavi vedno nulto hipotezo, ne? To je, ne more težko zmotiš. No, naslednje, pa smo pa rekli, kakšne so korelacije. Ne?
med moškimi nobene korelacije, mislim, ne, mislim, nobene korelacije pametne. Ženske je pa vrgla tole, ne? Bolj kot je pametna, manj se čustveno odziva. To je bila ta zadeva. Med sprejemljivostjo šibka povezava in večja povezava med verbalno, torej verbalno fluentnostjo in pa sprejemljivostjo genskih spremenjenih organizmov. Ampak gledano pri ženskah stvar obstaja, pri moških pa ni povezava. Dobro. Potem, kako je bilo s povezavo med posameznimi? Ja, ampak tu pa nekaj pride ven, da je pa povezava, ne? Torej med strahom, spremljivostjo, jeza, gnusom, žalostjo, celo prezirje, ne, tukaj se izkazal, recimo prezir do tistega, ki bi ti dal recimo ponudo gensko spremenjeno zrezek ali kaj podobnega. Ugotovitve, ne? Še vedno sta zanimanje in presenečenje najmočnejši čustvi, jeza, strah in gnus, ki najboljše razložijo odklanjanje, ženske z višjo inteligenco boljše sprejemajo, gdje so verjetni razlog za višjo stopnjo sprejemljivosti, ne? Pa je višja stopnja strateške čustvene inteligence, torej boljše obvladovanje in razumevanje. Ampak tega, to je zdaj hipoteza za naslednjo raziskavo. To je zdaj tisto, čemu rečemo pogled v prihodnost. Ne? Pogled v prihodnost je ena velika, kompleksna raziskava, v kateri bi povezali skupaj več vrst inteligence, kot so IQ, tale procesni, verbalni, čustveni, verjetno tudi praktična inteligenca in še kakšno drugo zadevo. Potem znanje, recimo, potem socioekonomski status, ker tudi ugotavljamo, da utegne imeti neko vlogo in pa še vključitev drugih družbeno-znanstvenih tem, tako meni ne samo tega, čemer se reče GSO. Ker najreč, kaj ugotavljamo? Torej, prihodnost ne ni odvisna samo od znanja, ne? Da, ampak temveč od sposobnosti, da se znebimo predsotka. Če pogledajte, recimo, da je iz prvega out of the box seminarja, nanogradnje. Nanogradnje vsebujejo vsaj tri tehnologije. Eno je, so nanotehnologije, ki otegnejo biti na nek način sporne, vsebujejo genski inženjering v teh noter in tako naprej. Tako meni vprašanje, ne? Izpostavljeno je bilo, ne, da je osnovna težava tehnološka, tehnična, nimamo še stvari. Jaz mislim, da je večji problem tukaj, kako najti en prostor, v katerem lahko to napraviš izven, recimo, znotraj Evropske unije. V kakem Pakistanu, Braziliji ali karkoli ne bi bilo težava. Naslednja država, možnanje, če rečem, po naši možgani namreč niso namenjeni iskanje resnice, ampak v bistvu namenjeni so, da ko se enkrat nekaj odločiš, da poiščeš prvi dober pameten razlog, da si zadovoljen, da si se prav odločil. Kreacionizem. Prosim? Oni so s kreacionizmom. Imamo zaključek, katera dejstva ga podpira. Tudi to je možno, ne? Ampak dejstvo, ne? Zbiraš to. Možgani niso ravno idealno orodje za sprejemanje sklepov. No, naslednje, ne? Če, bistvo, ne? Če hočemo, pa da šola smiselno počujemo, potem ne more potekati brez vključevanja ali vsaj razumevanje vrednot, čustev in podobnega zadeva. Mi smo recimo v šolo postili precej vrednostno neutralno, kar je seveda po eni strani prav, po drugi strani pa zopet ne govorimo samo o
učenje nečesa, ampak vsaj informacija o nečem. Naslednje, ne, in to je, se pojavi en model izobraževanja, Sternbergov model, izobraževanje za modrost. To je recimo sicer zdaj, gre na tem, da gradi na eksplicitnem in pa na tudi tihem znanju, tale, da, ki se oblikuje znotraj same osebe, se spreminja v odnosu do drugih, je odvisno od konteksta, v katerem nastane in deluje v splošno dobro, ne samo v dobro posameznika. No in recimo en takšen model, ne, ki pa seveda vsebuje tudi tale vrednostni sistem. Zdaj, vprašanje, kdaj bomo sprejeli gensko spremenjeni organizma? Ja, nič, ne, takrat, ko bo rep racionalne presoje uspel migati z psom, ki je utemeljen na mnenju, na mnenjih, predsodkih, čustvih, kar je pomeni rep, ki maha s psom. In to je to. Če začnemo kar z diskusijo, mogoče kakšno vprašanje, prebijem let jaz, kar pogumno. Dobro, potem pa res prvo vprašanje. Recimo, če podam kot primer. Tako kot kirurgom, nihče ne sugerira, kam naj zarežejo, kako naj zarežejo, tako ne bi smeli raziskovalce, učitelje omejevati, kje so njihove meje. Ali narediti res tisti korak dalje, morda celo čez rob, ste se morda v podobni situaciji znašli med svojim raziskovanjem tudi sami? Dobro vprašanje, strah mi odgovora. Ne? Tisto o sam omejevanju, včasih se treba tudi samo omejiti, pa včasih tudi dobro, da je nekaj omejeno. Je pa potrebno seveda iz varnega gnezda vedno vse na kratke ekskurzije ven. Jaz sem pristaš mnenja, da bi znotraj pouka moralo obstajati vedno vsaj nekih 10% nekega manevrskega prostora, v katerem bi lahko učitelj z učenci povsem varno tudi eksperimentira. In ker tudi, če ne uspe, znači, mi se več čas ženemo za uspehom. Poglejte, karkoli je objavljeno, kjerkoli, ne, vedno pokaže, ne, razne redkih izjem, kaže, smo uspeli napraviti to, smo uspeli in tako naprej. No, en takšen lep primer, ki ga že več čas na drugem področju naletim, je pa tale, da mnogi v učbeniku predstavljeni primeri so, lahko bi rekli, statistična napaka. Glavnem, človek je 50-krat ponovil poskus in enkrat se mu je ponesrečil in je dobil idealen poskus, kot bi moral biti za učbenik. To je ta zadeva in potem pristane tam noter. Glavnem, potrebno je pogledati ven in pa predvsem potrebno je brisati meje, prestopati meje med posameznimi področji. Super. Morda še eno vprašanje. Zakaj pa mislite, da javnost tako ozko gleda, kar se tiče gensko spremenjenih organizmov? Bi bilo to mogoče, ne vem, recimo zato, ker mediji res preveč izpostavljajo slabosti in ne tiste prednosti, kot bi jih morali, ali razlog tiči kje drugje? Vsem pomalem. Prvič, gre za, kot sem že prej povedal, gre za en kup enih kombinacij. Prvič, kombinacija, bom rekel, pomankljivega znanja, medijske informacije. Prosim, lepa, aj črna kronika je del vsakega časopisa. Ali imamo
v časopisu posebno stran za, kaj zvem, srečna kronika. Ne? To je pomeni, danes smo srečni, ne? Jest na golici se ni podrl, ne? Ali pa kaj podobno. Ne? To ne obstaja. Ne? In več ali manj, nekje enkrat, celo teorija, ne? Zakaj ne bi se jezik razvil spoh v tej kompleksnosti. Zato, da je omogočeno prenašanje govoric. Ne? To je ena od možnih razlag, ni nujno, da pravilna, ampak ena od njih. Super, super. Ne vem, jaz sem hotla recimo samo še vprašati, kako vi skušate študente pripraviti, da čim bolj poslušajo, da recimo sprejemajo pravilne odločitve, ampak sem ugotovila, da če smo del vaših predavanj in verjamem, da so tudi vaši študentje, da se res marsikaj naučiš že ob poslušanju vaših besed. Tako da ti, tako temo to reče, je bilo samo govor. Iz vaših ust Božje ošesa, ne, mislim, to je da dobro vprašanje. Ne, upam, da ne bojo čez 10 let del kakšnega raziskovalnega pula, kjer bo kakšen od mojih sedanjih študentov ugotavljal, kako nimajo pojma, ne, kako nič ne vejo.